Kdaj ste se odločili, da želite delati v družinskem podjetju? Kakšna je bila v bistvu vaša pot? Moja pot po študiju je bila delo v raziskovalni inštituciji in zatem v enem podjetju, v visokotehnološkem podjetju. Delo me je vodilo tudi v druge kraje in tekom let sem spoznal, da na dveh stolih ni možno sedeti. Namreč pomagal sem istočasno tudi doma, kolikor sem uspel. In narava dela je bila taka, da je sčasoma čedalje in več dela je bilo. In na koncu se je bilo potrebno odločiti, katero službo pustiti. Na koncu sem se odločil, da se pridružim domačemu podjetju. Ste v bistvu druga generacija v vašem družinskem podjetju? Kako je potekel prenos vodenja iz ene generacije na drugo? Po tej moji odločitvi, da zamenjam zaposlitev in se pridružim domačemu podjetju, smo počasi delali v to smer. Po nekaj letih sem postal prokurist podjetja, potem pa so se stvari z smrtjo očeta zelo pospešile in praktično sem preko noči moral prevzeti vso odgovornost. Zase pravite, da ste skrbnik podjetja. Ja. Kako imate v bistvu organizirano nasledstvo? Kdo bo za vami prišel? Računam malo na širšo družino, ja. Se pravi po sestrini strani. Tudi sam delam na tem, tako da bomo videli, še kar nekaj let moramo se dokazovati, potem bo pa čas pokazal in najboljši kandidat. Kako pa ste, na kaj ste najbolj pozorni, ko izbirate svoje sodelavce? Kaj je tisto, kar mora nov sodelavc prinesti podjetju? Ni to znanje, strokovno znanje, ampak je to bolj motivacija in veselje do tega, kar naše podjetje počne. Če je to, potem vse drugo se tudi sčasoma priuči in nauči. Začetki vašega podjetja segajo v 80. leta. Ustanovil ga je v bistvu oče vaš. Ja. Vi ste pa bili v družinski posel vključeni že kot najstnica. Danes ste direktorica in ste v bistvu druga generacija v podjetju. Kaj je bilo tisto najbolj pomembno, kar ste se naučili od očeta, od prve generacije? Ja, predvsem to, da je treba na začetku spoznati vse. Se pravi, predvsem pa to, da ti da to vzgojo trdega dela in dejansko skozi to spoznavanja vsebin različnih področij, ki potem so potrebni na podjetniškem parketu. Dolgoročno pa definitivno, da človek dobi pač to vztrajnost, potrpežljivost, ker pridejo s polnim patji v poslu. Kako ste se zdaj lotili nasledstva za tretjo generacijo? Bo tretja generacija prišla iz kroga družine ali boste iskali nekoga od zunaj, da bo menedžeriral podjetje? Ja, ta trenutek je še težko to vedeti, sicer generacija je že dovolj velika, da o tem razmišlja, vendar ta trenutek še ni so dovolj zreli. Vendar, tako da zaenkrat se še težko trenutno reče, kaj bo. Če bo možnost, da se seveda nasledniki odločijo za vodenje podjetja in bojo dovolj močni in seveda zainteresirani, potem sigurno bomo poskušali. Sicer pa neko drugo varianto, ki pač seveda o tem je treba razmišljati in planirati za bodoče. Raziskava o slovenskih družinskih podjetjih je pokazala, da so v bistvu, da jih med drugim odlikuje visoka kakovost izdelkov in storitev. V vašem podjetju imate tudi raziskovalno-razvojni oddelek. Zakaj je pomembno, da to imate? Ja, naš raziskovalno-razvojni oddelek je pravzaprav v zadnjih nekaj letih se spostavil, kajti mi, bomo rekli, z vidika dejavnosti razvoja kot takega nismo imeli, vendar je to nujno potrebno, da gledaš naprej in da se dejansko držiš na tržišču. Mislim, da vsi podjetniki in gospodarstveniki vedo, da nas lahko v Sloveniji obdrži gospodarsko, bomo rekli, med boljšimi, le dejansko razmišljanje o razvoju in res o nekih, bomo rekli,
dodatnem znanju, ki je vklopljeno v neke izdelke in storitve, sicer je boj na tržišču res zelo težek. Tako da mi v bistvu zdaj začenjamo s tem delom, zdaj smo že vključeni v par razvojnih projektov, med njimi tudi mednarodne in upamo, da bomo korak za korakom tudi dosegli iz tega učinka. A zaradi tega mogoče tudi zaposlujete nove sodelavce samo na tem področju? Trenutno je, gremo pač, bomo rekli, počasi. Trenutno en sodelavec dela samo na tem segmentu, vendar se vključuje tudi drugi člani iz podjetja. Trenutno dejansko postavljamo tudi bolj jasne cilje na tem področju, tako da bomo sigurno počasi tudi še kakšnega sodelavca zaposlili. Za družinske podjetje je značilno tudi, da dobro obvladujejo stroške. Kdo ima pri vas glavno besedo, kar se tega tiče? Oče ali vi? Ja. Oče je operativno, že, bomo rekli, že malo ven. Tudi on je bolj strokovnjak, bolj za tehnično, bomo rekli. To področje je tukaj tudi začel in mu to bolj, bomo rekli, z vidika njegovega kompetenc. Mu je bolj blizu, sama sem pa prišla vse stvari in med drugim tudi področje financ in obvladovanja stroškov sigurno in tudi danes bdim nad tem. Sodelujem z mojimi sodelavci, ki so za to odgovorni in mislim, da je nujno posebej za družinska podjetja, da so bdijo nad tem, kako se finančno, nad tem finančnim dogajanjem. Vaše družinsko podjetje letos praznuje 25. obletnico in v tem času se je verjetno na trgu dogajal marsikaj. Kakšna je vaša formula za dolgoletni uspeh družinskega podjetja? Samo podjetje se je razvijalo v teh 25 let, bom rekel nekje od 8 zaposlenih, kolikor jih je zaposlovalo v prvem letu delovanja, pa do 200 zaposlenih v letošnjem letu. Bom rekel, recept za razvoj je seveda, bom rekel, dolgoročno vlaganje v razvoj predvsem. Zdi se mi zelo potrebno nenehno razvijati nove produkte, razvijati samo podjetje in seveda so v tem času tudi vzponi in padci, ki pa, bom rekel, se nekako ciklično ponavljajo. Ne? Tako da v letih, ko bom rekel, podjetje posluje boljše, treba razmisliti o tem, takrat je treba vlagati, bom rekel, razvijati, da mogoče v letih, ko podjetje ne posluje tako uspešno, bom rekel, lahko pokoristimo te resurse. Med vašimi dobavitelji so sama družinska podjetja. A je to eno izmed meril, kako izbirate dobavitelje? Dobro, ni ravno merilo, ne? Bom rekel, merilo za dobavitelja pri nas je sigurno kvaliteta in pa ustrezna cena. Je pa res, da je veliko družinskih podjetij naših dobaviteljev, kajti pri nas, ne vem, se je začelo podjetništvo razvijati pred 25 leti, medtem ko je ta tradicija družinskih podjetij v tujini, predvsem na zahodu, veliko, veliko daljša. In ker večino, bom rekel, dobaviteljev izhaja iz tega okolja, so to dobavitelji, ki so tradicionalna družinska podjetja, kot na primer Aluplast, kjer je tudi, bom rekel, prišlo do menjave generacije, kot v našem podjetju že je podjetje v drugi generaciji, potem vsem znan Winkhaus, je podjetje, ki je že nekaj generacij. Ne? In tako da v bistvu je pa sigurno to v enem dobaviteljskem ciklusu neka, bom rekel, tradicija, ne? Bom rekel, te vizi se veliko bolj učvrstijo na neki osebni ravni, bom rekel, s temi družinskimi povezavami, kot pa mogoče klasičen odnos kupec-dobavitelj. Ne? Mogoče je tu malo bolj globok odnos, bolj povezan in, bom rekel, tudi v časih, ko, bom rekel, so malo težji, ne? Bom rekel, taki dobavitelji znajo prisluhniti, priskočiti na pomoč in, bom rekel, takrat znamo ceniti take dobre dobavitelje. Ko ste že omenjali generacije, se pravi, vi spadate v drugo generacijo, ki je prevzela vodenje podjetja. Kako se razumete s prvo in kakšna je vloga prve generacije zdaj? Razumevanje s prvo generacijo je vedno najboljše, ne? Ker ti, bom rekel, starši so vedno
na nek način pokrovitelji svojih otrok ali pa, bom rekel, tudi njihovih družinskih članov. Ne? Tako da moram reči, da imamo odlične odnose, se veliko pogovarjamo, tudi veliko družimo v prostem času in vloga, bom rekel, ustanoviteljev, ki so podjetje predali v drugo generacijo, je sicer v nadzornem svetu, tako da nekako z enim očesom še vedno spremljajo delovanje podjetja. Drugače pa seveda zelo pomembno je usklajevanje v novi generaciji. Ne? Ta prehod je zelo pomemben in bom rekel, tega je treba, tema je treba posvetiti največ pozornosti, po moje. V bistvu so vsi člani družine ILEC vključeni v podjetje. Kako je usklajevati pol to razliko med zasebnim in poslovnim življenjem? Bom rekel, nekako je podjetništvo bilo že v ves čas. Vsi družinski člani, bom rekel, otroci, so se vključevali že v podjetje, tako da na primer moja žena, ki ima najdaljši staž v podjetju, dela v podjetje že 25 let, se pravi vso dobo podjetja. In člani družine so počasi prevzemali določene vloge v podjetju, ki so bile pa seveda s časoma vedno odgovornejše, tako da so nekako, bom rekel, rasli skupaj s podjetjem. Ne? Tako da ta prehod v drugo generacijo ni bil tako, bom rekel, hiter, kratek in niti stresen. V bistvu je nekako zadeva tekla kontinuirano. Ne? Zdaj, marsikdo vpraša za ločevanje zasebnega ali pa, bom rekel, poslovnega življenja. Ne? Na nek način je to skoraj nemogoče. Ne? Ampak mene osebno, ali pa bom rekel nas, to niti ne moti. Ne? Na nek način se mi zdi, da se da marsikatero stvar, ne, izven delovnega okolja hitreje rešiti. Ne? Mogoče na kakem nedeljskem kosilu, ne, ali pa na kakem popoldanskem, bom rekel, pogovoru ob kavi ali kakorkoli drugače, ne, se bom rekel, tudi v zasebnem življenju, čeprav ne stanujemo skupaj, ne, živimo vsak na svojem koncu, se veliko družimo, ne, in v tem času marsikatero stvar zelo hitro rešimo. In pravite, da boste vsako leto na trg lansirali en nov izdelek. Kako spodbujate inovativnost v podjetju? V zadnjih 4 letih, bom rekel, smo resnično vsako leto plasirali na trg en nov izdelek in bom rekel, nenehno stremimo k temu, da izboljšujemo svoje produkte, kajti trg je na nek način vseeno zelo krut, zahteva veliko in bom rekel, brez razvoja, brez inovativnosti seveda ni lahko obstajati oziroma nekako lahko rečemo, da potem nazaduješ. Ne? Tako da intenzivno vlagamo vedno v razvoj, razmišljamo o novih produktih, tako da bom rekel, vsako leto pač nekako smo zdaj šli v neko smer razvoja, ki smo si jo zadali in dali nov produkt na trg.